ocenjujemo, da je selektivni dvig DDV-ja brez resnih razmislekov glede posledic in nekih resnejših vsebinskih pojasnil nesprejemljiv, problematičen in skrajno neprimeren v tem trenutku. V nobenem dozdajšnjem pogovoru, ki smo ga imeli, sem sodi tudi seja ESS-ja, ki je bila pretekli petek, nismo dobili vsebinskih odgovorov, zakaj je temu tako. Torej je težko z nekimi resnimi argumenti pristopiti in polemizirati. Enostavno se je nekdo odločil, da je to primeren ukrep in je to napravil. Prepričani smo, da gre prvič za fiskalno, drugič pa seveda za širše družbeno, popolnoma nevzdržen, neprimeren in pa zelo kratko viden ukrep. Prepričani smo, da bi bil seveda učinek na sam proračun pravzaprav zanemarljiv. Nekako naše ocene so, da bi bil morda v prvem letu lahko celo nekje 10 milijonov, v vseh naslednjih letih pa bi zaradi davčnega primeža in pa upada celotne panoge, zaradi odpuščanja in pa propadu številnih medijskih hiš dramatično upadal. Ukrep bi v tem delu pomenil seveda slabšo kvaliteto vsebin, zato tudi manj pluralnosti, zapiral bi prostor javne razprave, izmenjave mnenj, ki je posebej v krizi izjemno pomembno. Ob tem bi rad poudaril tudi, da smo v Društvu novinarjev prepričani, da je novinarstvo v zadnjih letih in pa v vseh teh letih svojo nalogo upravilo dobro. Odkrilo je številne nepravilnosti, afere, anomalije v družbi, na podlagi njih so seveda tudi nekateri organi pregona šele začeli opravljati svoje delo. Gospodarstvo vse skozi, že pred krizo, zlasti pa v krizi opozarja, da je davčno preobremenjeno in zato namesto dviganja davčnih obremenitev vsekakor pričakuje nižje davke in administrativno razbremenitev vseh vrst. Selektivno dviganje DDV na področju dejavnosti medijev in tudi ostalih, do katerih se opredeljujemo enako, je nesprejemljivo. Ker ima zanemarljive učinke na proračun, na dejavnosti, ki jih tangira, pa zelo velik negativen učinek vpliva na njihovo konkurenčnost in tudi z multiplikativnimi učinki tudi na celotno gospodarstvo.